Danes je šel že tvoj 15. album. A? Pa 30 let bo hmal. Že 30 boš dopolnil. Ne, mislim, da je 30-letnica naslednje leto. Ne, 23. Vseeno zelo kmalo, mislim, če tako pogledaš. Hitar se cajt odvrti, a ne? Ampak res hitar. Ma donca, ne moram verjeti, ampak še zmeri je razburjenje, še zmeri je neka... Mal tudi strah. Mal negotovost, da bo ljudem všeč, jim ne bo všeč to, kar sem naredil. 11 novih pesmi. S tem, da popotnica je lepa, ker meni dobro je, je bil res velik hit in še vedno je. Zgoraj nebo je lepo prijel čez poletje in zdaj imamo za Marjetko v najvišje verjamo. Zdaj, sicer je kar nekaj duetov na temu albumu, ne? Kako to? Nijem pojma. En od teh duetov se je zgodil z šefom mojega benda Dagijem Basistom, ki ima tudi solo album svoj krasen. In je bil pri meni na morju s punco 3 tedne in smo en večer malo več spili. In je ta pesem z mene kar prišla ven prijatelj moj. In sem rekel, Dagi, kaj pa če bi midva to jutro v duetu zapela? Je rekel, ne morem verjeti. Mene on kliče John. John, ne morem verjeti. A ti bi res z mano zapel? Sem rekel, z veseljem. In sva drug dan šla v studio in je duet nastal. Tako neposredno, direktno, brez planov. Zdaj, tak novi album bo imel 2 izdaje. No, ena bo fizična v obliki CD-ja, ja. Druga bo dosegljiva na Mercatorjevi aplikaciji. Ja. Kako da si se odločil za to potezo? Zato, ker je medij CD počasi umira. In CD bomo izdali za moje fene, za tiste, ki imajo rajš CD, da imajo not knjigco, da pogledajo. Sicer je pa zelo pomembno meni, da moja muzika pride do čim več ljudi. In smo prišli na idejo, da bi z aplikacijo Moj M naredili točno to. Se pravi, brezplačna aplikacija, streaming je gor, lahko bojo pa tudi dol potegnali album in ga imel zase. Hočem, da pridem v najširši krog ljudi moja muzika. Zgubil si me! Ja, mnogi izvajalci dan danes, oziroma no, zdaj že par let, se odločajo tudi za izdajo vinilke. Si ti tudi kaj razmišljal v tej smeri ali pa morda ob, kako so rekla, 30-letnici? Ne, nisem o tem razmišljal, ker mislim, da te imajo gramofon doma, da so moji feni. Mogoče bi prodal ene 10-20 kosov. Mislim, da ni potrebe potem in tudi... ne vem, še en dizajn, še en ovitek. Nimam te želje. Morda še eno, že potiham razmišljaš, vem, da še nismo 2023, ampak vseeno boš spet presenetil z nečem česar res, ne vem. Še nismo videli mogoče v Sloveniji sploh, ne vem, ker videli smo recimo posnel še, oziroma so posneli dokumentarni film, tudi neka knjiga je bila že napisana, no, v tebi. Kaj sploh še se da v Janu? Nares česar, še nisi ti oziroma tvoji, pač, tako rekla, bližnji feni, no. Po moje čisti česar, ampak imam veliko srečo, ki je sicer prigarana, da imam 25-26 hitov in da je to dovolj in da zaradi tega ljudje pridejo. In pridejo zaradi tega, ker imam izjemen band, tako igrajo glasbeniki v mojem bandu, da sem zelo ponosen. In dobijo mojo emocijo, dobijo mojo predanost. Prav vesel sem, da mi ni treba nobenega teatra zganjati za to, da bi ljudje radi prišli. Pridel zaradi pesmi. Hvala. Kdaj bo pa spet lahko prišli? Ja, lahko ti povem, da smo se odločili zdaj v zadnjem tednu, da 12. februarja naredimo velik koncert v Stožicah Valentinov. Zato je v teh časih potrebno kar nekaj poguma. Jaz se tega izjemno veselim, prišlo bo tudi nekaj gostov, niti še ne vem kdo, sigurno veliko gostov. To bo en velik žur in resnično upam, držim pesti, da bojo te ukrepi čim manjši, da bo lahko čim več ljudi prišlo.